Živjo, moje ime je Manca in sem ena od udeleženk prve generacije MFP izobraževanja. Mogoče najprej na kratko, zakaj sem se sploh odločila za MFP izobraževanje. Ko sem bila mlajša, sem 10 let profesionalno trenirala plavanje in po koncu plavalne kariere sem iskala malo, v kateri šport bi se obrnila. Takrat sem se srečala s pilatesom in pa s petim elementom in od takrat sem malo ali več rekreativno ukvarjam s pilatesom. V zadnjem letu sem si pa želela to znanje poglobiti, zato sem se odločila za MFP izobraževanje. Zdaj pa še, kako sem bila zadovoljna z izobraževanjem. Moram reči, da je preseglo moja pričakovanja. Izobraževanje je zares celostno zastavljeno, dotika se tako voditeljskih veščin. Tekom izobraževanja smo kar dvakrat vodili, enkrat individualno in enkrat celo skupino. Po koncu vodenja smo pa dobili tudi feedback, ki ga bomo lahko uporabili pri nadaljnem vodenju. In druga stvar, ki mi je bila pri izobraževanju tudi zelo všeč, je, kako smo se posvetili vsaki posamezni vaji, torej kako odvoditi vajo, s tem, da kako jo prilagoditi, kako jo utežiti, kako jo olajšati, glede na potrebe vodečega, torej na njegovo predhodno zdravstveno stanje in pa glede na njegovo pripravljenost. Moram reči, da se res vidi, da je program celostno zasnovan tako z anatomskega vidika, ker se dotika tako kosti, mišic in fascij, in pa z vidika veščin vodenja, ki dan danes so še kako pomembne.